Ma va. The best. Okay. Jaz kodiram. Kako? Zakaj? Kaj snemam. Je pa na to nekaj urok. A ja, polno. Ne, sem da, da se sliš ploska. Ne? A red? A ja, a ja valda. The best. Dobrodošli, dobro jutro, dobro dan, dobro večer. Nov podcast, tokrat z nami ja, igralec, povezovalec, voditelj, improvizator, youtuber. Ni da ni še mnogo stvari, družinski človek, Jože Robežnik. Živa. Zdravo. Živa. Evo, to je to. Lepo, da sva se srečala. Malo sva rabila, ni problem to sploh. Se nam nikamor ne mudi, seveda. Daj, povej, ti, men. Nis komik, ne? Si kdaj probavo, kak bit napisati? Bit napisati v smislu, da bi nastopil pa... Nisi stand-up komik, pardon. Pardon. Ja, da... Po mojem... Veš, kak je, da za kakšen to povezovanje, pa tako, da sem vmes neke joke prebil, a ne, in ka so bili pripravljeni. Zdaj, kaj je definicija dolžine, a veš, ne, ampak tako, za neki prebit, pa da so se zasmejali, to sem, a ne, v tem smislu. Da bi imel pa res 5-minuten, to pa nisem nikoli. Si pa improvizator bil nekoč. Ja. Improvizator. Tako da tukaj pa lahko začne, ker mnogo stand-up komikov je bilo tudi improvizatorjev pižama, pa taki, pa stare, pa bohen, pa vsi ostali, ki jih poznaš, Džama Stagiča. Poznaš Džama Stagiča? Poznaš, ne, Marka? Ne, vem, kdo je. Zihar je bil, da gospod tvoje stvari. No, in tudi zdaj mlajši, Balok, Kokošar, se lotevajo improvizacije zaradi svobode na odru. Kaj pa je tebe prinesel v improvizacijo? Improvizacija, to je bilo tako, da v srednji šoli je učiteljica za slovenščino, se pravi, ki je tudi nasmela neko dramsko skupino, je v eni točki pripeljala, je dala neke članke na maile iz Šila, šolska improvizacijska liga, in a bi vi to mogoče, a bi vas kaj zanimali, jaz si predstavljam, da smo mi neki loh ali kva, in ok, bom zrihtala, ker pridejo potem predstaviti iz Šile. In prišla sta predstaviti, se pravi, Mojca od Dimic, fuck. Nrbaš je že poročena, Mojca in... Ja, Mojca je bila šefica takrat, prepeljala je pa dva improvizatorja. Najbrž najboljša na svetu, ali pa vsaj zelo dobra. Juri Zrnec pa Janez Usenik sta prišla. Ja, to je bilo pač, to je bilo, se pravi, mi smo bili, ne vem, 4-15 je bilo v eni učilenci in one, da sta pred nami improvizirala in mi smo umerali od smeha in pač smo pol, se, mogoče je to tudi problem, da smo pol, mislim, veliko nas je hotel biti Juri Zrnec na nekem nivoju, ampak to nas je pahnal noter, pa relativno hiter smo bili, tako kar dobri, a ne? Mislim, folk se nam je režal na odru. In se pravi, lahko tako, ne, malo bom samo hvalisal. Jaz pa Trontelj, Janez Trontelj, sva bila nekak, posod sta bila dva nekak, ki sta ful, se mi zdi, vsake skupine v glavnem, mi da sva nekak imela ta, ne vem, da sva se štekala in tako in na odru in vse. In je, in smo bili, mislim, ok, prvo sezono smo po mojem imeli sem par nekih tako, ta drugo smo bili pa del že lige. In, nač, the best, mislim, meni je bil nor, ta neki tam prebijaš in v nekem takem ta pravem, znal sem se nekak vrštu ta pravo vzdušje. Pa tudi res, da je bila taka dost mehna scena in so hitro si bil znan. A ne, za ene 200 ljudi, po mojem, da je bilo to ene 300 ljudi, ki je hodili gledati. In se veš, v takem krogu nekako so se takrat stvari poklopile, a ne. Ker pa kasneje, ko sem hotel tu impro, je bilo grozen, pač nisem šel čez to, da sem failal, pa da bi potem še enkrat, da bi se bolj naučil, mislim, da bi se še enkrat lotil, pa to nisem tega naredil, to mi je tudi ful bad, ful žal v bistvu life. Ja. Čak, se pravi, pol si s Šilo končal svojo odrsko kariero kot improvizator. Ja, pol smo še nekaj poskušali, kar je pa en
ogromen fail. Res ne znam niti točno pisati, kaj vse je bilo narobe, ampak to je tudi druga liga. Se pravi, tukaj so bili pa sami težko kategorniki. Vsi, ki so danes karkoli v komediji, so bili takrat že established v impro. Čak to Brčič Karas, taki. Ja, se pravi, Brajnik, Zrnec, celega boga enih agrafatajocev. Tako. To je res... To je bilo drug svet, no. In jaz sem prišel kaj noter z nekim tem, da sem grozen, res. Ampak mi je pa zelo bed, da nisem vseeno strajal, ker se mi zdi, da je impro en tak super fitness za vse. Sem pol kasnej, mislim, da je 5 let nazaj, ali pa ne vem, že 6 mogoče, sem Juša bazal, oziroma sem dlje časa sem se okrog tega gibal. Vmes sem imel celo neke ulete na neke te prodane šove, da sem nekam šel, pa, ampak tiste je bil tudi kar velik fail vse, belka ne. Sem pa, veliko sem se menil, ampak sem pa na neke delavnice pa začel hoditi Hjušu. Ah, Milčinskemu. Ja. So že imeli iglu? Ja, ja, v iglu, tako ja. Mislim, prav on je bil šef, mentor. Sem hodil, ampak ti se kar cringe, ker tam, veš, tisti je pa ekstra cringe, ker si podoben z nekimi odraslimi ljudmi v neki sobi, ki ni, v resnici ni nobene publik. Meni je bilo težko, trudil sem se, ampak pol je prišel tam mal in pol je bilo pa cajta, nekak pa reč, ha, ok, daj, to mi ni treba hoditi, ne. No, tukaj je že zelo dobra lekcija za vse tiste, ko ste stand-up komiki, ali pa to mislite postati, ustrajati treba in failati, ne? In failati. Ja, fail more, mislim, fail je res samo, je samo povratna informacija, da aha, pa moraš pa izluščati, ne, kaj narobe počneš. Veš, kaj sem imel plan v bistvu? Čist tihi plan je bil, ker sem šel med tem po mojem gledati, nek maestro, ali pa ene dva maestra, mislim, da sem gledal. To se predstavljajo impro lige. Ja, kjer je en zmagovalc, kar je malo kontra celi logiki, ampak to je kupljena franšiza, mislim, da iglu plačuje neki zvezi. Ja, zihr plačuje, ja. Ja, po mojem, da je nek... Ajde, bova pa poklicali Bičinskega ali pa sodnika, pa da vidva. Pa mislim, da sem se z njima glih to pogovarjal. A res? Ja, ja. Ja, cool. Neki je trademark, neki, v glavnem, lahko da je neki malega, kakorkoli. Po mojem, neka pravice morajo imeti, nima veze. In to je bilo v... Enkrat sem bil, mislim, da v Cityju, enkrat je bilo pa v... Je bil pa že v, na Metelkovi. In mi je bilo ful dobro. In mi je bilo... Zelo mi je bilo všeč gledati Brčiča, ki se mi zdi tako zelo established komik. Ne, kako je on... gladko šel čez to, da je v enem prizoru bil noro zabaven in v drugem pač ne. In je šel naprej in je bil ven vržen, recimo mene bi to, v moji glavi je bilo tako česke, pridem, jaz moram zmagati. Razumeš, meni se mora režati na vsako. Če ne konc sveta. Če ne konc sveta. Ampak ni ne, očitno. A ne, oziroma, moraš in proglih to sprejeti, da ni in da je naslednja sekunda se štetje začne znova. In se mi zdi, da je to za življenje in za nastope nujno. Ne? Če fejlaš, recimo, če skočam sam malo na TV, na hiter nedeljsko popovdne, itak je se iz segmentov sestavljen. Se pravi, če en segment ne gre, kaj bom pol vlekel za sabo ta bed, nisem, ne, začneš iznova in nekako ta logika mi je bila zelo super bliz in sem se, oh, zdaj, fuck, jaz sem pa enkrat prijavil na ta mesto, pa sem gledal neke čist, ker so se mi zdeli v eni sceni, brez vedenja so se mi zdeli v drugi sceni, kako dober podpirajo drugega, kaj je dober, in sem bil, ne, to jaz nikoli v lajfu. Mislim, ne v cool lajfu, ampak to jaz ne moram. Jaz se vgledam tako, da to me moja še čaka. Ja. Imate priliko pogledati ob sobotah, je še vedno v Gali Hali. Aha. Vsako soboto letos. Vsako soboto? Vsako soboto. Je maestro. Ja, to sva se glih s telem pogovarjala. No? Sodnikom, vidim. Fa, to pa moram... Oh. To še otroke lahko pileš. Dobro, enkrat lahko grem. Že otrok. No, sem pustil familijo premah. To ne, bi še premehen, ampak ja, kaže neke...
biti v središču pozornosti. Ja, te pozornost krade, halo, mislim, ne, da se pa res ne spodob. Ok, vidiš, takole se bomba, ne, takole se bomba. Ja. In gremo naprej z novo energijo. Dotaknu si se že nedeljskih oddaj, ampak deva začetka, kako si prestal pa pol na štafeti mladosti? To je bilo logično nadaljevanje, ker je del ljudi bilo je delal štafeto mladosti. Sicer sem se spomnim, da je bil cel ta, da so, kako bi rekel, komisari šolske impro lige so zviška gledali na to oddajo, ki je bila v resnici res nek poskus improvizacijo prenesti na TV, pač tako kot smo se povedali, ampak ne vem, če se je dovolj spreminjal ali pa kaj pa vem, no, ne vem, zdaj ne znam niti dober ocent. Res je bilo malo hecan vse skupaj. In tudi s časom so se iz improvizacij se je ta štafeta mladosti zmer bolj v skeče začela pol spreminjati. Ampak v glavnem ljudje iz tam, iz Šile, so nekako je bila bazen za štafeto mladosti, ker so bili tudi, ne, mislim, da je bila Irena Duša tudi sodnica impro, ki je bila scenaristka oziroma urednica vdaje. A so ti bliže pol vnaprej napisane forme, se pravi skeča, veš, kakor se vsedeš, ga napišeš, ga razmišljaš, ali ti je to ljubše, ali ti je ljubša improvizacija? Absolutno skeči, ja. Ne, jaz tam se mi je zdel, da skeči, da to mi je bilo the best. Ne. Tudi se mi zdi, kasnej, ko sem pol o tem YouTube-u pa to razmišljal, pa bral, kaj je zdaj forma YouTube-a, se mi zdaj, to je to, kar sem jaz delal na štafeti mladosti. Ne? To je pač ta neki, na začetku je bilo to 2 do 3 minute, je bilo, to je to. Ne? Tako da, se mi je zdel to, ja. The best. Preden se lotva še YouTube-a, deva pol nadaljevati. Po štafeti mladosti si nadaljeval, imamo si stranske vloge in tudi voditeljske vloge. Glavno vlogo si imel pa kot taksist, recimo, kot taksist. To si tudi za RTV delo, ki si vozil kviz taksi, ali kaj je že bil? Taksi kviz z Jožetom Robežnikom. Ali pa sem z Jožetom po manj. Tisto je bilo nekaj tudi lušnjega. Koliko se imamo pa tam recimo naprej pripravljene stvari, seveda nekdo ti narbaš spisal ta vprašanja, ne? Ja. ne, sprosim se, ne, seveda, to je v bistvu, mislim, da je to najuspešnejša franšiza na svetu, TV franšiza, se pravi, v največjih državah so to delali. Super mi je bilo delati, tudi dali so nam delati na ključ, aj tako ene srednje na ključ, se pravi, mi smo snemali pa monterali, bila je pa urednica oddaje, ki je bila v kombiju z nami, je bila iz TV-ja, urednica pa redaktorca. Ostalo je bilo pa v naši domeni in je bilo, mi smo se tudi veliko, ampak viš, tam je bilo pa tako, da smo se učili, izpopolnili, spet učili, izpopolnili, tako smo rastali in to je meni, zaradi tega mi je zelo žal, da se je nehal, mislim, da po 2 ali 3 sezonah, to je tako po en mesec oddaj, se pravi, po mojene 20 oddaj, vsakič, se pravi, moje smo jih ene 60, med 50 pa 60 naredili, ker se nam je zdel, da zdaj pa vemo, kaj bi mogli, da smo nekako sestavili vse stvari, da smo bolj naštudirali, kaj je, ja, kva ne, kje se je vreden, malo bolj potrudati, kje v bistvu je vse en, koliko noter daš. Tako da to mi je res škoda, da nismo nadaljevali. Po mojem še ene 5 bi jih komot odbila. Ne? To so itak relativno kratke, ker vem, veš, traja se pravi celo tam do poletja, pa pol do novega leta in to bi, recimo, da bi sam vsakič za en mesec presekala. Ne? Škoda, no? To mi je res žal, ker se mi je zdel super format. Avto je zelo intimen prostor, nikjer ga nobenega snemalca, tonca, a ne, hiter lahko imaš ljudi, da se z njimi pogovarjaš, se počutijo varne, kamere so skrite, tako smo vse prekrili, da je tudi na rdeča lučka načne utripa, relativno skrite. GoPro je vsemu na dashboardi, to je to, da recimo. Ja, ampak je vse je bilo tako narejen nekak, da, ok, na dashboardu je bil, ampak odzad, se jih pa načeloma ni videl. Tudi tuna, ki je bila na stropu, je bila vsem tako ugrnena v tak črn filc, da ni butala ven, da je ona tam. Ne? Tako, tudi lučka je
bile so neke lučke, ki so bile tako skrite v steber, da je v bistvu sem, kada bi rekel, jača svetlobo iz, iz tega, vse, kar je pa un strop, kaj, ne. Tako tudi na študiranje koncept, ne vem, tist mi je res žal, no, pa tudi tam, to je, pa kaj si vsak dan na televiziji, to se pozna. Mislim, tako, ja. Ja, ja, no ta privat bajer, ne? Ja. E, drugač, meni je bilo ful zanimiv to. Ne, pozna se, da si res slaven. Ja, vem, no, se to sem hodil, ne da ne, ja, keš, ampak ja. Tako, se je zebancija ja. To. Hecava se lahko, veš? Ni, ni, ja, ne, ne, sem tako. Sem, nismo, ne, nismo res, ni stari. Ja, pa tudi v redu je bilo, seveda, mislim, če veliko delaš, več zaslužiš. Jasno, jasno, pustimo keš, to, to, to ni tako važno, važno, da uživaš, ne? Važno, da uživaš tem, kar delaš. Ali pa eni delo, pa za keš. Po mojem, da je fajn, da imaš oboje. V glavnem, kar sem te bil vprašal, je pa to, da za TV ponavad rabiš ti minutaže, 20 minut, 15 minut, 1 ura, kukarkoli, ja. Pač, da daš lahko nek blok. Tukaj si imamo pa različno dolge vožnje in posledično pač tudi eni niso hito gotovili, si jih tudi ven mogo vbetati, ampak to so dajek se dolge par minut, pa do skor pa ure. Kako ste to umestili pol v program? Ne, ne, to je vse šablona. Se pravi, mi smo določali voljico, zdaj že pomagam, upam, da me ne bo zdaj nekdo tožil. Ja, je to kakva skrivnost ful. Da je to, ampak to je... Sam imaš različno dolge vdaje, jaz sem pogledal tam, MMC arhiv so dostopne vse. Na RTV arhiv, pardon. So po mojem bile med, ne vem, kada je rekel, 22 in 25 minut, ampak po mojem, da je tako, da je eno tako okno in je sestavljen običajno iz dveh vožen ali treh, dve ali tri, pol so pa vmes smo metali še te, ki nočejo se voziti. To je tudi genius, a ne? Aha. Kako prepričaš ljudi, da ne, to ni nič fejkan, da, komu, da kdo vmes reče, ne, to pa jaz ne bom. Pa ti si zares vozil, nisi bil na metuljčki, recimo, ne? Ne, ja, zares sem vozil. Sej, to je... Slušalko sem v šest, se pravi, režijo ja. Narbač, ne? V kombi zade, ja. Za vprašanja, v resnici. Najbolj to vprašanja, pa odgovori. Kako pa na varnost v prometu to vpliva? Veš, ti si moraš koncentrirati, kakor si na cest moraš biti 100% in tudi kot voditelj šova, dober, veš, moraš biti tudi z gosti 100%. Ja. Kako shendlati pol to? Ja, dvakrat 100% je malo velik, ne. Ampak sem vse trase prevozil prej, vse trase sem prevozil, probal sem čim večkrat ponoviti vsa vprašanja, ki so bila na vrsti, a ne, tako tudi v zaporedju, se pravi, kar smo se premikali, kar koli smo delali, se je tako en hmen usedil in začel sam vprašanja, doma sem jih ponavljal. Trase sem vse prevozil, tudi recimo, če smo imeli Maribor, sem šel en dan prej vse prefurat, ker trase so v resnici naprej bile določene, a ne. Tudi, ne vem, Angleži so tako snemali, da so kakšen, so probali zares, mi, nam je tako inšpektor v letu, ker je bil nasprot mojih prostorov, ki smo jih takrat imeli, kot, mislim, mojih, naših, kot firma, smo, je bila inšpekcija prometnika in je takoj v letu model, da ne smemo stablo, da ne bi slučajno koga, v glavnem, je bilo sem, da ne bi slučajno koga pobral, ker večina oddaj so dejansko taksiste pokastala, ne. Tako da jaz nisem smel pobirati, ne. In oni, ki pa so to takrat zares pobirali, je pa tudi zelo slab izplen. Ti cel dan delaš mogoče za eno, dve vožne, ker je zmer kaj na robe, ali ne dovolja, ali tako je. Ne, je in, tako da, v glavnem, to sem dal. To je pa bilo po prvi sezoni, je bil nek članek v Mladini, star zgonik ga je napisal, vse sem ga enkrat ujel na eni žurki, da je nekaj nas, da ni varno pa to. In se je mogla seveda odzvati Agencija za varnost prometa. In pa sem šel na sestank tja in smo se zmenili, da moramo v špici imeti lepo roke na volanu. Spravo smo špico, ta del špico še enkrat posneli. Pa dobili smo nagradno vprašanje. Spravo zmenili smo se tako do sponzori. Da, tako da, oziroma mi smo rabili nagrado za na koncu daj. Je fajn, da reče, ej, zdaj pa, če boste gledali do konca, boste imeli še vi eno možnost. Pa smo pa to tako nekako speljali na njihovo spletno stran, da so se oni ukvarjali s tem naprej. Ampak mi smo dejansko content iz tega dobili, kar nam je bilo super. No. Tako da se je, vidiš, vsaka težava je lahko... Odskočna deska. Ja, ne, dejansko, ja. Dejansko sem tudi jaz pol nekako s tem začel tudi zelo dober odnos z Agencijo za varnost prometa. Odlično. Še eno stvar imam tukaj...
product placement. Ne? Lidlova kavo piješ na začetku, pa taleš seveda Lidlove bone. Ne? Ja. Stari, ti si res mojster tega postal. Ne? Mislim, lej, to je bilo, to je z strani televizije bilo. Ne? To smo pač mogli... Pač dobili smo malo darja, ne? Ja. Nič narobe s tebi. Vse smo bili posod, je bilo posod, sam ni bilo tako smut zapelan. Tudi na nedeljska, vikend paketu takrat smo imeli tudi Lidlove stvari, ampak so se ljudje pritoževali, zakaj imamo sok na mizi, češ spodbujate cukr, pa smo dali vodo, ha, v plastiki vodo pijete, kaj ste dobili. Gledam, tako je bilo, tist, ni bilo spreten, tukaj smo se pa mi pa malo potrudili, seveda, ja, kako smo to umestili. Je pa res, da sem jaz to že zelo veliko od tega pozabil. Super. Sem se pa spomnil, da sem vmes hodil, ker je pol v neki točki po mojem bilo češ, da ne vem, ali celo se je Lidl umak, ne vem, kaj je bilo, ampak sem jaz pol hotel, dej, ha, koliko nare pa mi rabimo za eno epizodo, pa sem tam okrog Petrola se je gibal, da mi lahko, da lahko celo špico naredimo, tankam, jabuki in fresh, kofe, pa ni bilo posluha, tako da, če se le da, tankam na UMV. Pač tankaš, kot da se tankaš. Se ja, nekaj, pa sem točno, sedaj sem se spomnil, da pa sem bil za Petrol v reklami, ja. Pa sem nekaj pa govorim, seveda sem imel odličen odnos tudi s Petrolom. The best. Je cool. Le, greva naprej še te oddaje, ampak deva pa skočiti v mesec, zdaj malo na YouTube, se pa še nedeljskih dotakljala. Tam imaš pa Jože Robežnik, od Sohut kanal, ja. Kukor se pogovarja z ljudmi, kukor jih predstavljaš in ful hiter tempo imaš, stari, režeš ko Američani, stari. Kje se to začel prvajati? Jaz sem zelo tajt že na štafeti, mi smo mogli monterati in to mi je od nekdaj bilo dobro. Tudi taksi kviz. Jaz mislim, da je bil na začetku, da smo bili, da je bilo čist pretajto vse, da smo hoteli, da je to YouTube, pa pa kak doskrat gledaš, vem, pa vidiš, da to mora počasi, da mora biti, mora dihati, ampak tukaj pa ne, tukaj sem jaz hodil, da je tako, kot je, po mojem Casey Neistat, da je bil ta siguran eden prvih, ko sem ga gledal, ampak sej pol itak odkrivaš cel morje enih ljudi, ki imajo podoben stil, ritem, ampak to, kaj pa vem, jaz sem že prej malo eksperimentiral, preden se je stvar začela. Mi da se zares pogovarjava zdaj o stvari. Mi se lahko greva tudi na vloge, ampak lahko pa tudi stvar. Ja, ampak deva stvar, deva stvar. Ampak deva recimo stvar. Na nek način pred vlogi sem jaz vsake to kaj posnel, oziroma sem predvsem iz tega štartal, da sem sam nekaj snemal zase. In tam se spomnim, da sem tam že s tem se igral, da hodam, da grem tam nek na blokah, sem šel z supom napihljivim preden, ki ga je en kolega nekje na netu najdel. To je bilo preden je to eksplozija. Mislim, to je 10 let preden je bila eksplozija. Tako, res, staro je to. In ja, bomo to videli in sem hodil in nekaj govoril tako, pač improviziral brez scenarija. In ko sem to monteral, pol, v resnici sem jaz sem tako na pol zmontiral, ampak ko sem monteral te, to, ki govori, pa da je kar, da je jump cuti, mi je bilo pa to the best, to čist štima, to je čist ok, ne, to je pač, me je to the best, pa ven vržeš, pa ven in pol, sicer je un video, se spomnim, da potem Maja Andlovic zmontirala, ampak sem zelo jaz bil, dej to tako, dej to tako, sem nervozen, hiter ratam, ki je, pač, ki ne gre to hiter, kakor sem si predstavljal, ampak po mojem, da je to, jaz bi rekel Casey, no, in s Tomičem, Anže Tomič je bil pa se prav pobudnik za stvar, mi da se, on me je v podcast povabil, poje pa Aparatus. Aparatus, pa sva imela pa tam še session Škap ti mogu, ne, mislim, gor mi je, da moram une vloge, ki sem ene par vlogov naredil, da je to še. Pri vlogih je bilo pa prvič tako, da sem jaz nekaj govoril, na statičnem kadru in pa sem videl, da to res, to lahko režeš, kakor češ in je v bistvu še boljš, če spreminjaš... Da nafekaš, da je malo premika, ampak da je... Da je ja, da tako, da čim bolj, ne. In je pol on prišel s tem, da je v bistvu, da sva oba poznala Unbox Therapy,
To celo ne poznam. To je en ob eni mizi in pa je odpiral stvari. Ne? Aha, unboxing video in prednje je bilo to popularno. Ja, on je unbox ter... Po mojem, mislim, ne vem, če je bilo, siguran so bil unje jajčke, ki so nekaj odpirali, najbrž bo že prej, ampak on je imel to, pa tudi podoben set, pa tako... In on tudi je imel jump cut-e, ker je sam en, mislim, ok, malo je kombiniral kdaj še s kakšnim kadrom, ampak načeloma je bilo to to. Ne. In se spomnim, da je prav nekaj, gledaš to, ja, sem, ni več, mislim, ne, pusti to, forma, ne, ki je zmer ustrajal, da mora biti zelo preprosto za narediti. Tako da, če, jaz bi te popravil celo v to, da jaz v stvari ne zares toliko ne predstavljam ljudi. Ne. Naredil sem par, pet stvari podcastov, ki so o ljudeh dejansko. Medtem, ka stvar pa hoče biti bolj ovni stvari, oziroma je tako kot nek, neke sorte neznani predmet v impru. Se pravi, imaš tam neko stvar in kaj lahko zdaj midva o tem, na osnovi te govoriva. Sem pa kaj mogoče šlo bolj v gosta, ampak zares je ideja, da je o... o stvari, ki je tam na mizi, ne, majoneza. Ja, ampak to ki prepeleš, ne, zakaj majoneza, ne, v bistvu tiste stvari, kakor lepo prinesejo, to so malo oni, ne, brečiča se spomnim, ko je imel tisto tobačnico ali zazvijanje neko podlago leseno. Bio kaže. lesena bosovca, in tako je, ne, to je pač, uno, genialno. Podpiram, ni panike, da bez, gremo tist naprej. Tist je najbolj točen, tist je najbolj neznani predmet rato, tist je eden men najljubših videov, no, definitivno. Pa tudi vrečiče, kar vredo. Vse zaradi njega, tukaj ni debate. Je pa tisto bilo tudi mogoče najbolj skriptan od vseh. A ne? Evo, še tole. Kukor si delal brez skripta še, ne? V bistvu pol si ga, ko si režiral, ne? Si krajšal te, pa ven metu, pa krajšal za vsebino, ne? Da si bil do... Si v bistvu nek skript si naredil, če tako gledaš, ne? Ja. Oziroma nek vzorec, kakor si ga pa lahko skriptu naprej za druge. Ja, čeprav s časom pol je ratal to zelo, da vsem bilo fajn imeti pet ali ne. A ne? Da pet upornih točk, pa tudi narediš neke sorte pet po glavi, pa je lažji za monterati, se pravi, lahko v prvem sam zmonteraš, da je tight, se pravi, da so to pometan ven, ali pa kaj, kakšen brezvezen stav, ki vidiš, da nič ni bilo, lahko ven. V drugem pa bo lahko cele te segmente, oziroma lahko tudi v prvo te segmente ven mečeš kakšno alinejo. Tako je malo ta organizacija, je fajn, da v glavu obstaja. Ne? Pa se veš, ti, ki to delaš, moraš tudi približen vedeti, kako ja, ne, greš. Buh ne dej, stari. To pa na začetki, ki snemamo ful prepravljeno vprašanje za vsakega gosta in pol tuhtaš unih vprašanjih in ni pogovor, ne, nasteče. Zdaj si pripravljam tako, da pač seveda naštudiram ja. Gosta ali pa če komik se že poznamo, se pogovarjamo lahko celo, smo kdaj zabavni. Ne. To, pač jebi ga, ni to entertainment, ne, ta kanal je drugačen ali izobraževanje. No, v glavnem, in sem gotovo, da je zelo hleden pogovor. Pa sem pa beležko dal stran in pogovor teče normalno. Veš, kukaj da bila na kavi, ne? Na kavi, ne? Ja, razumem. Če v meni, recimo jaz, če sebe tako gledam, ko se pogovarjam, mi sede, menkar sede, da imam neko strukturo tudi na mis, pa da lahko tis pogledam, pa da malo vidim, aha, bova šla ke, pa da, ok, deva to malo pustiti, boš kasneje prišla. Nek ta moment mi čist paše, kaj pa vem, no, vem, tudi Anže je to razlagal, ja, da on kao se ful pripravlja, pa pa v zmečka, kot ko je bil Craig Ferguson. Ferguson, ja. Tako da ne vem. Se mi zdi, da ni, mislim, kaj pa vem, jaz imam rad to neko približeno strukturo, ampak pa seveda še zmer več, ko boš zabluzil, boš bo, ne. Ja, tam so diamantki lahko skriti, ne? Če greš v ja. Črnino, ko ja. Veš, kaj je. Ja. Je. Zahteva pa tist tudi še več znanja pri montaži, se mi zdi. A ne, moraš še bolj mora znati to ven potegant, ker ga moraš cukant ven. Če imaš ti pripravljen, sem pa kaj tudi vnaprej veš, kaj boš naredil neko reakcijo. Tisto je pa lahko tako narediš, tudi se zgodi, čak da je Tom še enkrat naredil tank, ta, a ne, pa je haha, da bolj pride... Medtem, ker te, ki so čist improvizirane, če je res idealno,
pa da ni čisto idealno narejen, rečeš, da je to bilo super, da je to še enkrat narediti, ker itak folk ponavad zna to odglumiti. Ni pa nujno, da si to knotar, da to začutiš že takrat in pol je treba pa v montaži to vam potegen, tako da to je tako never ending story. Treba je, more biti, se mi zdi najbolj je to laufal, ki sem imel v glavu, da moram na let spraviti ne vem koliko teh stvari ven, kar pomeni vsak teden mora iti ena ven in sem bil skoraj nervozen, če ni šla, ker pol greš naprej, tudi če je fail ali pa če ni, in pa sa, da v naslednjič bomo to boljši, tako ne. Call to action imaš tudi zelo lep narejen. Jaz ga dostkrat pozabim tle na mojem kanalu. Za mlajše gledalce Share je bila tudi pevka. Ne? Ja. Like, share, subscribe imaš, pol share daš. Anže Tomič. A, Google. Anže Tomič je se to spomnil. To sva imela, jaz sem vizualno rabil nekaj, le ok, like imam, ga bom sprintal, to sem nekako, po mojem sem za Arnes sem delal ful video na temo varnosti in je bil ta, sem skozi to printov na karton dajal, pa pol s tem se igral, da je nek tak 3D grafika in pa sem rekel, kva, ok, kle imamo like, imamo lahko lajko, rusko, ono, kaj šlo, pa to, pa se to sem tudi imel, kva ne za share dama, ne, ker je bil nek najprej je bilo deljenje. Tudi tam ja, za Arnes videih sem imel 6 deljenost, 3 je vprašaj delite, ne, ampak ni tako dobro, ne, bodmo iskreni. In je rekel Tomo, daj share daj gor, naprintajo pa, tako da ja, vse zasluge. Odlično. Pa, kot si že omenil, za Arnes si delal, produciral sem kup video za vse različne možne agencije, naročnike. Kako si prišel na to idejo, si to tisko ali so prišli do tebe, zato ker si imel pač zgleden kanal, ali kako je bila ta zgodba? Zdaj, čist konkretno za Arnes vem, kako je bilo. Lahko grem en korak nazaj, da malo širš v kontekst. Se pravi, jaz sem bil najprej ene 5 let finančnik, čist mislim, uspešno, sicer je bila kriza vmes, pa malo po šamari. V glavnem, vmes je pa, in sem tudi tam nadziral neke firme, ki so se z internetom ukvarjale in pa se je začel tako zelo, v medijih je zelo, da gre, sta dve smeri, ena je content, ena je infrastruktura. Ne? In pa sem jaz se ukvarjal s tem, kva tam neke debate so bile, pač to so bili neki geeki, v Bolgariji, ker so bili, ja, ne, mi smo drugačni ljudje, kot so oni, ki delajo content, neki to. In potem sem bil, fuck, jaz nisem ta človek za kle, jaz bi rad, mene ti zanima. Ne? In potem sem sklenil na neki z ženo sva šla na takrat še ni bila žena, punca, sva šla v Ameriko potvat, nekaj, tri tedne, mojem. In sem tam še z nekom govoril, ki je bil tako kar uspešen v tem online in sem mu to neki, da jaz bi to pa to delal, pa je on, ti me sem poklič, ko što začel, glavno. Just do it. Just do it, ja. In sem pol rabil še ene par mesecev, da sem dejansko dal odpoved, sem si pa zadal, da moram toliko pa toliko video narediti vsak teden, ali pa mesec, ne vem, pa da moram v toliko pa tolikem cajtu vsaj neki zaslužiti, pa to mislim, da je bilo to, a ne. Tako, da sem imel nek sistem, da ni treba, da takoj služim, sem, da moram pa iti v to smer. In pa sem neke videe delal za YouTube svoj in sem to poslal vsem. Jaz sem tem Mangartom, Čakar Mišom, to jaz sem redno pošiljal njim mail, nek mailing sem naredil in sem nekaj novega in ta bullshit. No. Kar se mi danes zdi, tako, genialno je to, bil to. To je genialno. Mislim, nisem bil, a veš, razumeš, jaz z današnjega diga, ko sem nekaj, kao da oni, men. Tako da sem jaz skos malo fehtaril v resnici. Ampak in tako, in iz tega, po mojem, je tudi prišla Slovenija ima talent, so me obil, a ne, na audicijo, po mojem, kot drugače, ne vem, kako bi oni vedeli za me. In tako, zelo hitro sem naredil en video za
Civitas je neki evropska neka scena za tole mobilnost mestno. Mislim, da je MOL imel nek denar iz tega in se z nekimi temi in je bil cool videli so bili, tako izobraževalno zabavni. Tako da je bil to moj prvi, po mojem, za denar, čeprav mogoče, ja, za denar, mogoče veš kaj, klenik, no, bi rekel. Tako da je bil to skoraj začetek moje, te, kaj bi delal. In se mi tudi, veš, je tudi fajn se mi je zdelo, da nekaj pametnega razlagam, da nisem, da prodajam zdaj nek nonsens, no, ker pač danes pa si... Mislim, če bi ti plačal, bi tudi šuhe prodajal ali pa karkoli, ne, tudi če ne uporabljaš tega. Ma ne čist zares, ker mal, mislim... Zdaj, če bi šla res skozi vse živo, kva sem prodal, najbrž sem tudi kaj, ampak ne ful. Načeloma sem se kar zmer ves čas trudil, da nekako ohranjam vsaj približen obrazno. Da si zvest samom vsep. Ja. In Arnesa so me pa klicali, da bi pa oni zdaj neke nove delali videe, pa če bi mene to zanimali in mi se mi zdi vse super, ne? Kar sem se pogovarjal z njimi, je bilo the best, aha, ja. In pa sva s Taretom spisala neke scenarije. Narbrž Sašotem. Sašotem s Taretom so spisala scenarije, jaz sem imel pa tole in taksi in nedeljsko podno in pa sem v eni točki fakt dol to naredil, mi nijemo cajta. In pa sem iskal, kdo bi to naredil in na koncu sem vse, prve tri predal Lukatu Marčetiču, pa on je imel svojega producenta, ki se zdaj ne bom spomnil imena, kar je kar awkward, ampak recimo, da... Bomo dali od spotu zapiske, dejmo tako reči. No. Dejmo tako reči, Jerič. Ni treba dati zapiske. Yes. Ja, on je tako pol producent ratov nekih teh filmov, pa to resno. Sam za exposure grem pogledati, ti ga govar naprej, sorry. Ja, pa je zdal Marčetiči. Ja, in je on ful dobro to naredil. No. To sem hotel reči. On je naredil res the best. Se mi zdi super izvedel tudi za ker tam sem se jaz pač zmenil. Jaz nikoli nisem neke ful velike budžete, to nisem znal za res zboriti si, ampak čist ok, oni je bil čist zadovoljni, oni so bili vsi zadovoljni, ekipa so, in super, meni se zdi, so super, ne, všeč mi je bilo, kako ene stvari pa enostavo, všeč mi je bilo, kako, vse malo sem hodil v krog, pa težil sem vse nekšno snemanje pršel, pa aha, to si tako mislim, ja. Ampak, ipak nisem upal zdaj neki Luka tudi težit, kako. In pol, ta četrt video sem pa kar sam režiral, ker je itak bilo že nastavljen, pa jaz sem od sajt, in je bilo tudi the best. In pol so pa oni, ej, mi bi pa zdaj drugač, pa bi bolj vlogersko in mi je bilo to mi je bilo pa top, ker pa glih sem imel jaz polhen kufar tega, da delam s full folka. Malo mi je to bilo, da se mi zdi, kada skos moram nekoga prepričevati, da to se bo dal, pa to se ne bo dal, pa ne, to se, veš, nek ta ja, pa klepa, kada bi zdaj rekel, zihar bi imela mi da zdaj težava, če imela resno ekipo, da to zvok ni v redu, pa da kle ta svetloba ni okej. Okay. A me razumeš? Ja, zdaj pa pač delava. A ne? Pa ja, bo... better done than perfect. Tako. No in mi je bilo idealno ta vlogerski s tem se igrati in delati, ker sem vse sam delal, kar je po svoje težko, ampak je res super, to mi je bil en tak težko dober obdobje, ker sem se s tem ukvarjal, pa sem posnel, pa sem zmonteral, pa sem mal, pa mi ni dobro zdel, pa sem iskal drug nivo, drugačne rest. In v resnici, kasnej sem videl, da so eni začeli tudi pri reklamah to delati. Za Petrol se spomnil, da smo ta drug set reklam so imeli kar tam montažo in so vse sprovali. Itak so imeli toliko natančen, narejen, tajt in pol, oni pogledaj, ej, to nam ne gre, skrbimo to še malo drugače. Kar je, se mi zdi edino logično. Ne? Če gledaš ti 15 sekundne klipe, ne? Halo. Ja, pogledaš, aha, dela ne, ok, fuck, idemo tako malo drugače, ok. Ne. Nice. Ja, to so izkušnje, ne, pa mislim, fajn je imeti tudi dobre režiserje, montažerje, tunce, usvetljevalce, stari, vsak je pomemben na setu, ne. Je, ampak ta moment, da pa lahko nekaj probamo, pa vidimo, je pa tudi ful pomemben, ne. A veš, tako, da je pa čist vsak, še ne, moj nivo, jaz pod to ne grem,
Danes je vse lahko že, je dovolj dobro tehnično že skoraj narejeno. Ne? Ja, sam recimo najen kostum ni usklajen, najena maska ni narejena, veš, klik v Pijatkinu za vikend, pol sem še snemal. Pred včeriš nam sem snemal še. Šefa, bomo naslednji sezon, eni izmed njih, najen kjeri. Ja. Moramo še do konca posneti. Enostransko logico snemal. Super, čestitam. Ja. No, v glavnem, nisva zmaskirana, ne? Nisva barno usklajena, stari kostumografi na nas dva bi poslala nekam. Ne? In zato pol te stvari, kakor so proper narejene, tudi koštajo seveda, ampak so pa tudi lepe in gledljive. Ja, ampak kaj veš, lej, cifre pravijo, da je pa tudi Joe Rogan gledljiv. Ne? So, vada da je, zato ker je pa glih ta surovost, ko folk pa spet pogreša. Ne? Tako da ne vem. Se to, vsi komiki so šimfali stari čez radije, pa to in zdaj vsi delajo podcaste. Ne? Ja, to je, mislim... Genialno, ne? Genialno. Greva še naprej. Kako pa recimo pol pristal, televizijo bolj malo gledam, ampak tekom Eurobasketa stari si bil med vsako pauzo na televiziji za te dva reklamo. Že, ampak sem bil že v takrat smo bili prvaki tudi. A tudi? Je bil pa Knauf Insulation. Oh, hudo. Ja, ti si imelo kar okord. Ti si basketašar, ko je? Ti si imelo kar okord, se spomenem, da sem v lepi žogu enkrat nek basket gledal in pol vmes reklame in ne, tako. Te dva je pa, jaz sem dejansko fan te dva, odkar obstaja. Ne? Tako je sem imel njihov. Prvi plačljiv priključek je bil VDSL njihov. Se pravi, jaz sem se z internetom ukvarjal prej, tako da sem to poznal, te asimetrično pa to neke te fore. Tako da mi je bilo to, nisem poznal, vedel sem, kaj je, in mi je bilo the best, da prihaja nekdo nov in sem dejansko njihov fan od skos in... Pretem pa seveda za Arnes, tudi nas me upozab dajala, bi se bil pa nerba še na Arnesu, ne? Ja, ampak tist nisem nič plačeval, ne? Tist je še mama plačevala telefonski račun. Ja. Ta Arnes je bil pa sem tam možnost, da se prek njihovega vozlišča priklopaš nekaj, ja. Dial-up. Zdaj lep je tu modem, ki je bilo tu. Ne? Čez to je šlo. Ja. No, te dva, pardon. Ja, znači in so me pa klicali, ja bi ti, ker en moj friend iz osnovne šole, so se kar veliko družila, je tam, pa rekel, ej, deviš, kaj sem razmišljal, jaz sem bil pa, kako si? Jaz sem nekaj, ta star, nada se mi nič. Nič ne bi, nič. Škaj, veliko imam, v resnici imam kar veliko dela, vse je cool sem, meni se pa nič ne da, nič ne bi delal. Aha, super, jaz te pa glih kličem, če bi ti nekaj za nas. Sem mi kaj, lej, lahko prijem na sestank. Jaz se tako zmeni, lahko prijem na sestank. Ampak, viš, me je na pumpo, on je res tak motivator, pa jaz sem tudi zelo vesel, ker je meni se zdi vrhunska ekipa, se pravi, in on, in potem agencija Arih, z Igorjem Arihom in pač z ekipo, se mi zdi, da to super, da glih prav sodelujemo, glih prav se drugega spoštujemo, da, a veš, tako nekaj, nek in folk mi tudi pravi, da so cool stvari. Ja, pa všeč mi je ta preprostost, ne? Ko ni nekaj komplicirane setom, pa gremo v iBack, pa čau, ne? Ja, to bi kar pripisal zasluge Igorju Arihu, ja, da je ustrajal tem, ker jaz kot brainstormer sem hiter na pa helikopter prpele tigra. Ja, pa visual effects. Pa. Ja, ampak je jaz tudi meni se tudi super kombinacija v resnici s tem in ta belica in v bistvu je pa ta moj slog, da je milijon posnetkov bliže širš vsak po sebi. Se pravi, montaža brez kontinuitete v resnici, ne? Mi kar skačamo neki to, v prejšnji sceni je bila roka, kle v drugi je že sama, ne, zelo zanalašča, ne. Da deluje na, tudi na belici super in nekako se je to poklopilo, tako da, ja, mislim, zdaj z mene si vprašal nekaj, da hvalam nekaj, ko sem not, to je. Ja, ampak si me dubil, ok. How to land a job je bil to vprašanje in zdaj vemo, ne. How to land, ja, lendaš ga s tem, da veliko delaš, da če nimaš dela, da delaš veliko svojih stvari, take, ki so te pošeč. Evo, to. Bravo. To je stvar v resnica. Ne? Stvar je bila, jaz sem stvarjo, med tem, ki sem stvar snimal, pa delal TV, pa delal po mojem še za Arnes,
sem kdorkoli klical, hej, mi imamo neko idejo, da bi ti, sem rekel, super ideja, ampak jaz sem še nekaj božga, ne, da ste vi sponzori stvari. In dan vam, tam sem se lovil, pa iskal format, kako da to noter, da ne bo vplivalo na vsebino, ampak pa sem vse usmeril v to, ampak to s časom se mi zdi, da je to drago, težko je to prodati za uredu denar. Ampak je pa ključno, da delaš tako stvari, ki jih ti hočeš in če ne gre drugače, jih to delaš za džabe, pa jih daješ ke. Ne vem, če si stand-upar, sistem buildaš ime, kar koli. No. Jaz pa recimo, moj business case je pa, da jaz buildam to, da me pa folk za reklamo povabi. A ne? Ja, čak, to, danes, kjer sem to že govorila, ko pa je to zdaj, bomo to bolj rešili tehnična težava. The best. Tehnične težave menjava, baterije greva naprej. How to land a job, deli stvari, ko so ti cool, pa ali pa bo že nekako prišel do česa, komiki to delamo zaradi prepoznavnosti, ne? To je bila še ena teza. Vsi, ne, po mojem, vsi delamo to zaradi, mislim, na nek način delaš zaradi prepoznavnosti, sej tudi, če si, a veš, sej mene, mislim, ok, zdaj mogoče za Arnes bi glih težko rekel, da so me zaradi tega, ampak očitno so videli neke videe, ki so jim bili cool, ne. In zdaj, nimaš vedno priložnost dobiti naročnika, ki dela pa točno to, ki bi ti rad, a ne. Se pravi, in če bi ti rad pa nekaj drugač, ne bi šel v to, da se tam skregaš, pa vsem jebeš mater in greš, ker si ti večji umetnik, kot oni, ampak narediš, se prilagodiš, iščeš tam noter, narediš, pa narediš nekaj pol po svoje, ki je tako genialno, ki sem ti veš. A ne, in ponavadi itak fejlaš, ampak greš naprej, pa narediš, ok, malo drugač, malo boljš, pa spremeniš. Sam, zelo pomembno je tudi, da ni lahko skozi delati, a ne? Tudi ti skabitirati. A ne? Doskrat je celo, ker je ta sky is the limit, kva bi delal, je to bullshit, ne? Je celo lažje dati neke omejitve, ok, fuck it, moram narediti v eni uri, ali pa moram posneti v eni uri, pa moram zmontirati v eni uri, pa moram dati ven, ne glede na to, kako je narejen. Zdaj že malo Smiljan Mori ven toče. Ja, v redu je, stari. Ne, tudi to, kar malo meta pogovor, to, kar ravno, kar gledate, sem si zadal na začetku cilj GoPro, ok, upravičen GoPro, da začnem snemati tele pogovore. Isto, ne, isto. In ne smem preveč cajta vzeti, ker v osnovi sem fotograf, delam še druge stvari pol, ampak ne smem cajta vzeti. Pa mi ratelj pa zabavn, stari, izpoznaš mnogih ljudi, naučiš se kak trik, ne. Zdaj si mi dal fantastično idejo, jaz drugače nastopil sem tudi eni reklam, ko bo tele video, pa tudi na konc bo. Na konc bom dal video, pač jaz sem hodil na castinge pol, ne? Yeah. In so me pokastali, tim pokazal, stari, ker sem mrmen, morski mož, okay, morski mož. Dobro. Bom dal slikco tudi zraven. A to je še na Norveška, kaj je tako? Ne, v bistvu je pa dol Nova Zelandija, Avstralija, za ene cote smo se zajebavili, na film so, no, so se... Tim Paolo se je razložil, tukaj zrati tebe danes, ne? Ne? Apropo temu, jaz sem pa v Toyotinih nekih reklamah. In sem, to so pri nas delali in so bili ful zadovoljni. Tako da sem šel pol še naprej snemati, sem pa v Kopenhagnu. Wow. Hudo, mislim. Čak, sem, to so pa dobri buyouti pol, ampak se bomo o tem pogovarjala. Ne, nekaj bilo online, ampak ja, recimo, da sem vse skapenje... Kaj pa vem, mislim, definitivno letno zajamčeno, ne, ampak več, no. Dve letni zajamčeni mogoče. Svaka čast, kaj pa dol, stari. Vse skupaj, ne, ja, ampak je tako bilo, malo je bilo še hec, malo je hecen to, še zmer moraš biti skos na prstih. Se pravi, mi friend iz Dunaja, ej, jaz sem jaz tebe danes videl v kinu, ki jaz kličem muno. Alo? Halo, ej, ne me jebat. A se nismo mi zmenili, da je sam za to pa to. Pa je bilo pa nekdo iz Poljske. To star, a si ti? Pomeni, da mi je ukoren. Nekje, jaz sem te se videl tam. Aha, spet, halo, če, a vi mene jebete. Tako da, mal je to dirty business tudi v resnici. Ne? Tako nesti, no, biznis. Ja, pa imaš pa seveda tudi omejitve, ker nas smije se v drugih reklamah pojavljati, pa... Ja. Pa to se že spomnijo, plačati pa pozabijo, kdaj kje. No, bova pol to v ofi nadaljevala. Če, prosti, ampak ja. Recimo, če sem na hiter dodam, ne, na castingu, pa na vseh teh stvarih bi rekel, recimo, če se rekel, da je tudi izobraževalno, ne, če vam dajo za podpisati un dan v maski, pa kaj ne štima, kar prečrtaj tam, pa podpiš.
dvakrat sem se zajebal. Za Merkur, pa za Debitel. Debitel, hvala Bogu, šel vragu. Ga je nekdo kupil, po mojem so ga pripojili. Merkur je pa še dolgo uporabljal mojo reklamo, spoh pol, ker sem ratal slaven. In to je narobe. In takrat te grejo vsi na to, pa nočno zdaj zajebal, kle, ko smo vsi tukaj. Ja, glih fucking zdaj vas bom zajebal, ker mi niste prej povedali, ker nismo prej razčistili tega, za koliko časa bo odkup. In gladko reče, da zmer, da sem za en leta, ne, če ne pa tok keša, kar razdelajte ponudbo. Na snemanju sem tok, pravica za en let je tok, pravica za cel svet je tok. Tako je, najboljše imeti kar neko procentualno. Ne govorim, da moraš ful denarja zaslužiti. Sploh, če nisi znan ali pa sploh na začetku, ampak da je pa omejeno, koliko cajtov do uporabljala še zmer v Sloveniji, predvsem, ker smo Slovenci, jaz mislim, da pa komod zahtevate, a ne. In ne se posti to, da tam v maski ti nekdo da, da tukaj le podpiš, ne, fuck off. To sem jaz vzel cajt, to se spomnim za to Toyota pa to, kako je bil, so cel set je kao mogu čakati, ker sem jaz bral, ne, to se nismo pogovarjali. Ampak še, vsakeč sem bil premal zajeban, no. Tako, vedno ste lahko. Zelo dober nasvet, če bi ga dobil pred dobrim letom, smo pa na Hrvaškem nekaj snemali, bil sem planiran kot statist, ja. Snemali so pa Britanci, gang, da bil edin Ginger, ne. Ja. Pa sem dobil kar tam na hiter eno ekstra, pa sem dobil že stransko vlogo, stari, in kar naenkrat tu na pogodba za 80 evrov. Hej, čak malo. Ne, to je s novom podpisal. Ja. Novom podpisal. Čuka, bam. Ja, premalo sem rekel, ne. Premalo sem rekel, jaz sem, mislim, da se dobil pol 200 evrov. Ali pa no, vidiš, ja. Premalo, ne. Nisem imel teh izkušenj, ne. Sej pravim, da sem jaz isto se mogel hard way naučiti, ampak to bo vsak mu razlagam, da ne se pustiti. Noben nima nič od tega, če nekdo za ful malo denarja dela. Pol delajte raj svoje stvari, ne. Mislim. The best. Ja. Cool. To je bil ful dober nasvet, se pravi, prijavite se na castinge, ampak paste, ko podpisujete. Ja. To je ključno. Treba je zdržati, ker vsi bodo naredili vse za to, da ti bo neprijetno, ker se už začel kregati. Ne? Fuck it, vam bi mogli biti neprijetno, ker ste mi šele zdele dali za podpisati. Ja. Pa ne po nepotrebnem zakisliti sveta, nek se zelo hit zgodi, pa živčenci. Ja, zato pa imajo vsi agente pa menedžere, da se krega na mest njih. Tako, ne? Ja, in ja. Si ti najzgaj. Sem, ja, mi nismo tam. Nismo še tam, se bo hitro kjer najdo, kukor se bo spolnil, gospod 230%. Vse si zaslušil resnic, ne? Ja. Če upravlja svoj job. Ne? Ja. Pa še ena ključna stvar, starik, pri teh agencijah. Agencija ne dela zato, da zastopa tebe kot igralca, ampak da pak produkciji stari tam skrat stroške pa seb dela profit. Tudi to ta mindset snimo na začetku. Ja, valjda, ti delajo za mene, če so me bukirali. Nope, oni ne. Delajo za produkcijo in te izžamejo, če se leda. Ja. Tako da je treba biti pazljiv. Ampak, umenil si pa, da si ratus slaven, ne, znan slaven, in zato si dobil več priložnosti. V katerem trenutku v tvojem življenju si začutil, da se pa ta stvar premaknila? Ker si bil že kot mladinec, ne, na štefeti mladosti, si bil že dost na televizijah in tako. Kdaj si bil dobil čutek, da si znavn in slavn? Jaz sem imel skozi te mikro momente, da zdaj sem pa, zdaj mi je paratal, in so bili ves čas izredno lažni. Se pravi, to se je parkrat zgodili, zdaj pa, to je pa to, Jože, zdaj pa vsi, a si ti un, v resnic, ne. Tako da sem, polka je recimo, jaz bi rekel, da je Slovenija ima talent bil prvi moment, ker tam je res močna PR mašina v resnic, ne, to je. Ker si na plakatih, si tam, oni to pumpajo te, da on je pa res hud, ne. Ampak pa vidiš, da dva meseca potem, ko si bil tam, pa je bilo tako, recimo, mi smo šli s frendi na veselico v Sodrasci, da ko smo prišli, mi smo prišli, je kar tako imaš feeling, da se je ustavili nekaj, a ne? Se pravi, od tega dva meseca kasnej, da ti mogoče en tako naredi, da je to največ. Se pravi, tako, kot je prišlo, še ful hitrej gre. Pa veš, da kakor delaš, to kje, ne? Zdaj, se pravim, ker sem taksi delal, pa takrat še, pa sem še malo nastopil zraven, par vse mogoče,
pa nedeljsko dajo, pa vse, to je pač takrat, te najbolj prepoznajo. To je res ogromen del, a si ti vsak dan na TV-ju, se pravi, ta kviz je, pa to je tak cajt, ko se pržge TV, se večerja dela, trot so radi gledali, ko sem jaz v neface delal, jaz se spomnim, da sem kot priprave sem si par Louis Define filmov, až sem razmišljal o liku, kakšen bo ta lik, da bo malo drugačen, kot on v vikend paketu. In po mojem je tudi to malo mulcem bilo cool in potem imaš nek in tist je bil po mojem tako, aha, evo, takrat se je zdel definitivno, da je to to. Pa tako malo pade, pa recimo taka reklama ti dejansko dvigne spet, ne? Recimo, ker je ok reklama, cool reklama, je to good, ne? Mislim, me ne mot, razumeš, če bi pa zdaj, ok, malo mogoče, ko sem dun basket videl, ker je res kos, ne? Pa mislim, da jim je takrat že malo zmanjka, kaj, kjer je lahko vrtijo, kaj je bilo več, vsem smo naredili že kar neki reklam, ampak kaj njim paše takrat vrteta, ne, malo tako, da so se malo začeli ponavljati, ne vem, to je, pa spet malo gre dol, pa zdaj ful manj na YouTube delam, ne, pa to malo gre dol, pa spet gor. Ampak kakor delaš, toliko si, se mi zdi. Ja, no lepo, vidiš, to je to. Dober nasvet, se pravi, delite cel cajt, če se da. Ja, mislim se... Eni lahko pustijo džobe, ne? Eni lahko pustijo džobe, zato, ker so tukaj hudi. Mislim, jaz sem pustil džob, zato, ker sem rekel, ok, imel sem našparan neki denarja. Pač naredbe za pol leta ali pa en leta ali pa še drugačno. Ja, ne, tako, pač punca itak hodila v službo, tako da to sva imela, ampak sem imel plan, koliko moram. Nares, če ne bom šel nazaj delati, kar koli že, veš, če sem vedel, da jaz lahko marsikaj delam, da preživel bom, bilo mi je pa važno, da probam, a lahko to delam. Ker se mi je zdel hujiš, da bi čez 5 let rekel, peza, če bi jaz takrat šel tole, bi bil pa danes. Ampak razumeš? To se mi je zdel najhujša stvar. Ker sem si jo lahko predstavljal, je bilo, da bom čez 5 let nazaj gledal, peza, če bi takrat šel, bilo pa vse drugače. In se mi je zdel manjše zlo fejlat v tem, pa polit nazaj tja, pa aha, ok, tu sem probole in išlo. Ja, jaz bi mogel ta pogovor poslušati pred 10 leti, ne, ker sem komedijo ful pozno odkril in ljubezen do odra, da sem malo pozabil. Ja. Pa zraven pridejo pa še druge stvari, ja, veš, pač sem specifičen lik, visok sem, debil sem, ne, s tem rdečem lasem, ogromen, ne, jasno. In potem me ponucajo lahko za vse bad guys, stari, meni the best, pa to, ne. In uživam, stari, tudi na snemenih, tudi, ko so 12 ur, ne, ti sem malo nevi, to, ni panike, super, se imamo fajn. Zelo dobro, na svete si dal, a sva kje pozabila v meni slučajno? Se pravi, subscribe-at se nujno na Jože Robežnik, ne, kanal, ga bom dal tlele link tudi, to, gledati reklame, ne, to. To? Mislim, dobro, ne. Reklame. Delite videe, ne. Delite videe. Mislim, če vas to zanima, se če ne... A zdaj je tudi, da bi naredil tutorial, ne? Tako, ali pa delavnice, da bi imel polet. Jo, so me za te delavnice, ampak sem ugotovil, da je to ful težko. Ja, telefon ima vsak zdaj mulc, ne, in to se da montirati tale, ko je že tale, komotar, ne. On je včas s telefonom vse zmontiral, ne. Ne rabiš kompu, pa ne vem kola. Ja, se strinjam s tem. Veš, kaj je bil najboljši ta app, ki je to, ki je pokazal, je bil Vine, a se spomniš? Ja. Tist je bilo... To je bil v bistvu ta Instagram stories pred Instagram storiesu, kratek format. Ja, v 6 sekund ali 7 sekund je bilo. Pa, bo to je TikTok pred TikTokom. Oziroma TikTok pred TikTokom. Ja. Sem o tem razmišljal, ampak vem, da sem pripravljal že ta, kako se reče, kurikulum, da sem imel neke miselne vzorce, vse živo, prezentacije, svašta. Motivacijske te stavke. Pa sem pa iskal samo razlog, kako ne pokličem, pa da rečem, da nam tega delal, da mi je too much. V resnic ne vidim, kaj lahko res tam nekomu drugega, kad... Kaj je zdaj to malo? Nared zdaj do konca, ne? A ti ni všeč objav, pa analizire, sej... Ne vem, prav bi bilo, da bi. Američani se drugač dost med sabo spodbujajo, te ameriške podcaste komične, kakor poslušam, ja. In imajo en na svet, nared 30, ne? Eni pa nared 10, pa jih deponiri, se pravi, ne, da jih javno objaviš, ampak jih sam naloš na YouTube. In kakor bo enkrat na YouTube,
Ta prvih par bo itak zadačne. Ja. Pa bo pa že en v redu. Aha, in pa zdel, pol 11 ga šele daš gor. 11 ga šele objaviš, če so ti pa že prejšnji kul, imaš pa stari za 10 video za nazaj in YouTube algoritm je ful vesel, ki dobiva za stojen content, ti pa ja. Se nekaj dočiš. Tako da, sam delat, to. Se strijam, ne se viš, recimo to neka z nečakom je bila neki, da on bi bil pa YouTuber, pa to, pa sem rekel, da ne naredi, ker ta stari pa ne dovoljo, ne. Sem rekel, da nared video, pa ga piče, ne, starim. Pokaži, koliko dobre si hud, da, ne. Dobre, da. Ampak, kaj veš, vse sem ga videl, pa vse sem bil v mojem jaz istom, nekaj, več, vse... Moja teza je bila, da itak bo videl, lej, puste ga, itak bo videl, da je to težko delati in ne bo način. Itak se bo zgubil z 20 ogledi v 6 milijon videov na dan uploadanih o tem, kako nekdo igrca špila. Mislim, so what. Če bo pa dober, če bo pa gledan, pa je pa cash. Come on. Ok, kako je cash? Ja, ne vem, če bi v angleščin pač lahko. Zame pa, mislim, jaz se pravim, tako kot sem rekel, ne, cash je zato, ker te bo pol slejko prej nekdo najel, ker imaš sledilce, ne, dobesedno, ker nekdo upošteva tvoj nasvet. Ne vem, jaz na Instagramu ful postam te kolesa in kako jaz kolesaram. Kolesarje nas pa pozabila. Ja, le se izdele, se sem le zdaj, dajem not. Followajte tudi moj Instagram account. Zdaj se približujem 10,000, pa bom srečen. Kilometrov. En dan, dva. 10,000 follower, jaz da sem izklopljen, nimam. Sem hotel pogledati, če že kaj boš. 9,955 se mi zdi sem zdaj. Se pravi, dajmo čez 10 € stisant. Tam predvsem svoje kolesarstvo objavljam in vidim, ne, da pač jaz se tako hočem biti neki ta lažno skromen. Le, jaz kles, ja, jaz sem a kolesaram. A ti imaš celoga fuka koles, stari, to ja. Se pa spodil iz ene vdaje. In pol... in me pol zdaj počaš že folk kliče, hej, zdravo, ko se imaš nek tada, kar vpraš. Zdaj kupujem kolo, veš, ne, razumeš, in je, se pravi, in če imaš ti vpliv, po mojem slej, ko prej nekdo s tem zadovoljen, mislim, nekdo ja. Pripravljen za to plačati, ne. Odlično. Videl sem, koliko je ura, ne bom te zadržval, ker vem, da imaš naprej še obveznosti, sestanke in življenje. Tako da, najlepša hvala. Like, share, hvala subscribe. Nom od Tomiča Fora spisnu, ne? Zukvane. Ma, stari, nadal se mi pol še share sabo vlač po teh turbah. Čeprav ni slaba, ni slaba, ne? Pa daj, do spode bi mogli by Tomo ali pa nekaj narediti. Mogoče moram pa narediti logo. Pa tako z majco. Pa prodajamo te take značke neki. Ki imaš pol skozi sabo, ne? Šeri, mogoče, pa sem tako priješ zraven, to ni dobro. To ni slaba ideja, vidiš, no super. Danes je bil z nami Jože Robežnik, najlepša ti hvala in se vidimo še na okrog. Hvala Matej za vabilo in na še veliko dobrih podcastov. Hvala, se vidimo, čau. Čau.